Gog de la slonček. Dada. Gaga de la slonček. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Liam je zaspal. Gremo mi zdaj v živalski vrt v Ljubljano. Ukrepe so sprostili, konec epidemije, baje, to je to, rešili smo se koronavirusa, samo kapa, nismo se rešili, je pa... Maskica. Maskic, hitro pokažem na ovom stranu. Poglejte, Kiki Family maskica, ka ni svetovna, seksi prije, spoh na punca, ne, na fantah pa badass. Naročite jo, kak jo naročiti, počakajte do konca videa, tako vedno rečem, pa vam vse obrazložim. Mi imamo 23 tisoč naročnikov, subscriberov na YouTube, rednih ogledov je pa vedno 30 tisoč plus, kar pomeni, da 10 tisoč, okoli 10 tisoč ljudi še ni naročenih na naš kanal, ampak redno gledate naš kanal. Tak da naročite se, subscribeajte, kak se subscribeat, v bistvu naročiti, to je vse za stojn, tak mimo grede, to je samo toliko, da se naročite na naš kanal, da vidite, kdaj objavimo. Stisnete gumbek, zvonček. Stisnete gumbek, spodaj piše neki tule spodaj, če pogledate, spodaj piše naroči se ali subscribe, odvisno v kjerem jeziku imate, v slovenščini ali angleščini, tak da pritisnite na naročite se, ajde, zdaj pa gremo vlogirat, gremo mi v živalski vrt. No, zdaj se še gremo pelet, mali je že zaspal. Liam, pol se moraš zbuditi, ker smo tebe šli v živalce kazati, ati jih je živijo. Ja. Se ti si jih že tudi vijo, sam se jih pozabil. Ati vsak dan gleda živali. Žival. Zdaj smo pa prišli. Nesečka. Liam, če se glih na urico se je zbudil, ko smo mi prispeli sem, gužva, ko hodič, avto nijamo kam postaviti, nisem si mislil, da bo zdaj taka gužva danes. Ok, gremo. Liam, kaj je to? Kaj je to? Prvo žival, kaj je to? Kaj je to? Dada. Obnočo. Kaj, Liam, ti si šel z njim kopat? Ti si šel z njim kopat? Kako dejla. Kako dejla Liam? Se preteguje. Joint S pod gano. Vozek, ti šiš, jel? Samo denčka še nimaš. Vse boš malo ga dobo. Boš videl, boš ga spustil do pobreg 1, 2, 3. Kak dela slonček? Dada. Gaga dela slonček. Ja, papa mu daj, papa slonček. Si videl, kak je veliki nosek, ma? Ja. Kaj, veliki slonček? Ja, vidiš. Ne, to ne sme. Tak, priden, fantek. Kaj je to? Mimi. Mimi. To je neka lama čudna. Yesterday you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Ne, to me prekvala. Prekvala ti ne moraš it. Kaj se bo kako? Pa ne. Če ga voham. Kam greš? Ne tam, tu sem, Bridi. Tu sem. Liam. Ej. Zdaj pa pleže. Jelej, Liam, opica si ti. Ta prava papa opica, ja. Te pa tvoja mami. Mami, ko žirafa. Tak se mami vrat raztegne, ko jo kaj zanima. Ko ni za njo. Žirafa. Kaj dela žirafa? Njam, njam. Žirafa, jej. Da vam nekaj povem, Liam se je v totem cajtu karantene tak desocializiral, kako sem reči, nesocializiral, da samo bolj otroci dopadejo, ko pa oni šimpanzi notri v kletkah. Se mu vidi, da je iz vasi všal. V Ljubljani je drugač. Medvedek, le, kaki medvedek je. Oba dva spita, ko mami, ko ti prije do moji službe, taka je mami, veš. Vidi medvedko na kauči. Gremo zdaj naprej. Njam, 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 zdaj smo pa prišli v avto. Lako to je. Smoke je isti, smoke je. Jel? Šiko šlona, si se šlonov nagledal, živali, vse, kaj so imeli odprto, je tak? Ja. Kaj si imel najrajši? Kjero žival? Mislim. Tota je tvoja najboljša žival. Njegov je smoke je najboljša žival. Zdaj se moj slonček najbolj dopadal. Slonček, slončeka. Slončeka se kar ni mogel nagledat. Ni se ga mogel nagledat. Je izgledal ko mami? Ko Rita, levo, desno. K
Kaj da jezno? Samo slonček ni bil jezen. Če bi slonček bil jezen, bi vsi bežali. So. To ni bilo nobenega tam. Zdaj smo še pa šli v Slovenske Konjice, smo še še uspod ustavili, sva mamico poslala v trgovino, jel? Ja, mami rešuje dan, je šla v trgovino po neke stvari še, kaj nam za hrano fali. In mi odpeketamo lepo počasi domov, je tak Liamček, smo se zabavali, nekaj malega smo videli, malo živali, te pa tudi se, jel? Ja. Takle, zdaj smo pa domov prišli, pa se igraš ti v svoji džungli. Au, pihamo. Je vredi zdaj? Ja, a ti piha. Tak. Zdaj smo pa v hiši, Liamček lepo gleda risanke oziroma na YouTube ali kaj ti gledaš neke muzike. Tak da, ja, zdaj se bomo pa šli stuširat, pa se vidimo jutri. Liamček, lej, naredi tako ati. Hitro, daj, daj tako ati naredi, Liam. Se vidimo jutri. Oaa, dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro, zbudili smo se. Smo še oblikli. Smo se zbudili, pa oblekli toto žabo, zdaj pa gremo. Kako bomo šli delat? Si grot. Mi dva, mami pa kuhat. Na kateri ste že opazili, na začetki videa, nekaj čist drugačnega se je predvajalo, kot ponavadi, ko imamo Kiki Family Vlogs, ker zdaj smo naredili novi logotip. Zakaj smo to naredili? Ker bomo izdali nove majice. Ker kmalo pridejo, ker veliki projekt je to za nas. Počasi bo spletna stran tudi aktivna, tako da bote lahko vse majice, ko bojo prišle zdaj ven z kratkimi rokavami, nabavili na tisti spletni strani. Zdaj lahko vam pokažem tule na računalnik, kako izgleda toti logotip, ko bo poln na majici. Tako da vam ga malo obrazložim. K-I-K-I Family, Kiki Family, kot ste navajeni, ampak v obliki kronice. Vidite, glava je Kristjan, I je Sanja, K bo spet Liam, ta zadnji bo pa ta zadnji fantek ali pa punčka, ko se rodi. Torej, štiri glave, štiri člani družine Family, ne? Tako da, štiri člani družine Kiki Family. Zelo dolgo smo razmišljali za toti logo. Upam, da vam je všeč. Kak ga bote pa imeli na majčki, je pa tak bolj low-key na strani. Tako je, evo, toti le napis, bote imeli Kiki Family logo. Ali pa pol bo še tudi prišle, ko bote čez celo majco imeli. Vse bo še prišlo ven v različnih barvah, majce. Najprej, da vam povem, kaka bo majca original Kiki Family. Original Kiki Family, kot vete, imamo vse mi spletno strano, oziroma vse, kaj je Kiki Family, je oranžno, oranžno-rumeno. Torej, prva majca bo, ki bo samo par sto izdanih, bo rumena barva, ampak tota bo unikatna. Kiki Family unikat bo. Vsi, ko si bote kupili toto rumeno majco, jo bote imeli prvi. Limited edition. Limited edition, noben jo več ne umel. Tako da rumena barva bo unikatna, tista ta prva majica, ko bo prišla ven. Hitro lajkajte, komentirajte video, kak vam je všeč toti logotip, ker bo kmalo bo na naših majicah. Pa bote lahko nosili, koliko bote hoteli, je tak Liam? Opa. Evo ga. Hitro pokaži gledalcem, kak je reper si ti. Kak daš ti to kapo sebi na glavo? Sebi, kak daš ti god na glavo? Pa šma repara. O, ja, tak, ja. Ja. Zdaj pa za vse tiste, ki bi radi naročili tote maske, kako se naročijo? Čist na easy. Idite na Instagram, ali pa na Facebook, ali pa na e-mail, tu imate moje podatke spodaj. Pišite mi, pa se zmenimo za naslov dostave. Nijamo še spletne strani za urejene, zato pač tak naročamo, ampak nijamo še spletnih strani, pa tak šibajo tote maske, ko vroče žemljice iz krušnih peči. Svetovni ste, tako sem ne rekel. Če nijate tote Kiki Family maske, niste cool dan danes, ker so svetovne, res. Tri slojne, ščitite pred vsakem virusom, pa še cool zgledajo. Ko grete vse posod v trgovino, bojo vsi rekli, kaki je pa dobo toto masko? Na Kiki Family, ne? Pište, a ne? Ja. Lil gangster. Kaj imaš audija tako ati? Kak je skupla, red? Isti redneki. Kaj imaš audija? Kaj je to za eden? Kjeri model je? Kjeri model audija je? To je A7 Kaziher, jel? Auto. 450 kojo. Auto, ta pravi auto. Gangster pa si, ne? Ja. Ja, točno tak. Ja. Brum, pridi. Bibiiiim, je bud voda! Moja draga pa zale še kosilce naredi.
pa krumbirček, nageci pa solata. Danes bomo spet jedli. Hvala, da ste gledali, naročite se na naš kanal, naročite se, ker smo opazili, da tisti, ko ste stari okoli 40, niste naročeni na naš kanal, ampak gledate pa vseeno, 10,000 vas je, ko ste stari okoli 40. Smo mislili, da nas gledajo samo otroci, ampak očitno ne. Hvala, da ste gledali in vidimo se kar v naslednjem vlogu. Do takrat pa, kiki out, čau. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.